Radioaktivno. Žiga Jan, po kar nekaj časa z mano, zdravo. Pozdravljen, Žuja. 3 leta so že minilo od najinega pogovora. Res je, ja. Že kar nekaj časa je minilo od zadnjega singla, ja, tako da, da vas je zelo lepo slišati. Takrat sva govorila o eni najboljših balad v radijskem etru. Poln strahu, da ima nekdo te drug. ja, najlepša hvala za te besede, ja, pač. Ene 2-3 leta je že minilo zadnje skladbe, ja, tako da je bil že zadnji čas, da smo poslali v eter eno novo z naslovom Vseh polne maščuli. Koliko krat če pogledaš še spot za skladbo, ki sem jo prej omenil? Pa ga kar velikrat, zaradi tega, da malo vidim, kaj bi lahko še zboljšal, oziroma kaj bi lahko vnaprej še popravili pri naših novih izdelkih. Letos si bil tudi prvič kot solist na festivalu Melodij morja in sonca, 5. mesto osvojil skupaj. Si zadovoljen s celotnim kompletom nastopom, odzivom, sprejemom? Ja, siguran smo zelo, zelo zadovoljni, no nismo sploh karkoli pričakovali. Bili smo tudi 3. po glasovanju gledalcev, kar nam je bilo res nismo pričakovali. Tako da nasplošno nam je bila res celotna izkušnja. Nam je zelo, bi rekel, smo zelo pozitivno presenečeni nad njuno in smo veseli, da smo šli v to. Tam si zapel pesem za slovom Loseh polno imaš soli. Res je, ja. Ali misliš to dobesedno ali prenešeno? V bistvu je to ena taka metafora za stvari, ko jih ima nekdo polno glavo in da hoče si iz morja in pač takrat ta oseba reče, ja, Loseh polno imam soli, prosim, uspel me iz morja. Tako na ta način. Ker ti v nasprotnem primeru bi jo moralo viti po solinah. Okay, ja, res je, ja. In si kateri to rekel? Ja, v bistvu en novinar mi je rekel, da je bila sol nekaj časa zelo, zelo, zelo dragocena in da je Martin Krpan takrat tihotapil sol in da je bilo nekaj zelo mogočega, če si imel sol v glavi. Ampak tukaj v tej pesmi določeno smo malo spremenili ta pomen in v bistvu je bilo pač v Laseh polno imaš soli. V bistvu pomeni, da imaš nekaj polno glavno, tako da nekaj skrbi oziroma nekega nelagodja. Pa je pa, da Martin Krpan ni tovoril samo soli, že kaj drugega. Tako je, ja. Si pa pesmi dodal tudi video obliko? Tako je, ja. Za enako ekipo kot pri prvi skladbi, polnem strahu, da ima nekdo te drug, smo v bistvu sodelovali z enakim režiserjem, Serico Rajem, je pač to zgodbo probal umestiti v tudi video podobo. Naredili smo nekako tako, da se celotna zgodba vrti nazaj, kot da 2 lika vleče nazaj na tisto pomoč, če mar govori pesem. In v bistvu smo probali to slikovno oziroma kot video podobo tudi uprizoriti, ne samo z glasbo. In Žiga, kako glasbeno naprej? V bistvu zdaj imamo malo zapusta, malo pauze, ampak zagotovo pol jeseni oziroma september spet znova skladbo, ki bo spet malo oziroma bistveno drugačna, kot sta pred te 2. Zelo upbeat, taka malo bolj žurerska balada. In v bistvu to je prvi projekt, no pol pa s časom pa je tak manjši album. Bo pa tvoja ta sveža sedaj tudi v našem etru, zato ima v laseh polno soli. Tako. Ko dan je bil že ves zaspan, ko mrak je šel že čez piran, jaz prosil sem te, dej še malo ostan, ker jaz zavedno ostal sem tam, ko na pomolu sva ležala in pijanim zvezdan se smejala. In če lahko ti zdaj bom vem še za nazaj, spolzil laseh, polno imaš soli, najinih na
oči. Da tvoja krila ne letijo, sem si vedno želel, a ti si angel, ki od mene je odletel. Jaz pel sem ti o glasbi, ki ste raz je slišala. Najinih nočih.